Kolo zgodovine se vrti. Je pa vprašanje, če bi se vrtelo brez Janeza Puha. Tako se v popotovanju po slovenskih muzejskih hišah, sobah in zbirkah nakratko ustavimo v malo znani pokrajini med Ptujem in Ormožem. V osrednjih slovenskih goricah torej. Tam se nahaja muzej Janeza Puha. Na začetku nekaj zmede. Na strmi rebri nad regionalno cesto se najprej pripeljemo do Puhove rojstne hiše, kjer znamenitemu rojaku čast stoji spominska plošča. Muzej pa je le streljaj više v imenitni, vzorno obnovljeni in urejeni cimprači. Kot lesenim, slamokritim hišam pravijo to okoli. Kljub temu, da se sezona obiskov še ni začela in kljub temu, da je med tednom, nas na dvorišču čaka gospod Čeh. Bližnji sosed je aktivni član društva in kot tak tudi vodič po muzeju. To pa so naši oldtimerji. Ja, tu imajo lastnike, saj to lahko pogledate, gori piše, od koga so. Ne? Nekaj naših, ko so nam jih podarili, ostalo je pa od lastnikov. Ne? Tak da in je vse zanimivo. Ne? Nekterim bolj, nekterim manj, ne? Kako se kdo zavzame. Ne? To je 35-letnik, ne? 250 SG menjalnik ima tu zgoraj na bencinskem rezervarju, sklopko ima v zadnjem kolesu, tako da je to, ta je najstarejši. Ne? Malo je tistih, ki že v rani mladosti vedo, kaj bodo počeli kot odrasli. Janez Puh je bil še bolj ambiciozen. Vso svojo mladost je hlepel za nečim, česar v njegovi vasi Sakušak pri Juršencih sploh še ni bilo. Za tehniko, za stroji, za čudnimi kovinskimi mehanizmi, ki so šklopotali, če jih nisi redno mazal. In za ta cilj je bil pripravljen storiti karkoli. V Gracu je Puh kot 20-letnik leta 1882 oblekel vojaško sukno. Pri regimentu so ga kmalu ocenili kot nadarjenega mehanika in tako se je iz pešaka prelevil v prvega ključavničarja v polku. Prav v vojski je Puh doživel svoje usodno srečanje. Ponavadi so za moške usodna srečanja ženskami, vendar je bil tudi v tem primeru Puh izjema. Mladi regimentni ključavničar je nekega dne zagledal kolo. Ja, zdaj, če pogledamo te kolesa, ne, ko imajo pogon, dve enake kolesi, ne, ta vidite, da nima. Ne. To tako lepo teče, to ne morate vredi. Ne. Pa lahko ga poganjaš. Ne. To je to. No, to, tam, ko vidite, to je pa njegova rojstna hiša. Ne. Tole je pa njegova žena, on je poročil bogato vdovo v Avstriji. Ona ni imela v prvem zakonu otrok, pa pol ona dva nista imela otrok. Zato pa po Janezu Puhu potomcev ni, ne? Po moški strani. Od sedmih sestra je imela samo ena potomce. Ne? In tega Avstrijec ni priznal kot Puha, ker je bil drug primer. Ne? Končno pa tudi se nikdo ni zanimal za njega. Ne? Težko bi trdili, da je prav Puh izumil sodobno dvokolo. Bližje resnici je dejstvo, da so na različnih koncih sveta ob istem času prišli na podobno misel. Puhov izum je eden izmed podobnih, ki so takrat po vsem svetu poskušali bicikl približati povprečnemu uporabniku. Novotarija in posebnost je bil Puhov originalni prenos moči s pomočjo verige na zadnje kolo in predvsem s krogličnimi ležaji v peto kolo. Ta svoja izuma je patentiral in leta 1900 zanjo patent tudi dobil. Ob izumiteljski pa je Puh kmalu pokazal tudi svojo izrazito poslovno žilico. V predmestju Graca je izgradil imperij, ki ga je izstrelil v samo srčiko tedanje industrijske elite. Puhov muzej zaživi približno takrat, ko zaživijo motocikli na naših cestah. Pa ne le to, za vse polnokrne ljubitelje dvokoles je hiša na Sakušaku prava romarska točka. Ko smo se mi ustanovili, nas je bilo 98 ustanovnih članov, ne? In se nismo imeli kje se stavljati. Reč. Pol smo dobili našega župana, gospoda Kavčiča, zraven. Je pa rekel, pravi, ni hudič, se pa te Sakušako tu gor, ta vas se imenuje, tako, ne. Pravi, se so pa tu tri take stare cimprače, bližine njegove rojstne hiče. Bomo nekaj kupili, pa bomo časoma, ker je članstvo raslo, si nekaj naredili svojega, ne. In
pol je do tega tudi prišlo. Ne. Pol pa je bila tu fašija, so nam dvakrat zakurle. Ne. To je pa tista težka zgodba, ne? To pa je ta težka zgodba, ne. To pa je res. Dvakrat je muzej pogorel? Nam, takrat, ko smo mi to bajto odkupili, ne, je nam dvakrat pogorelo. Iz najdbe Daimlerja in Benza so puha v svet obrnile na glavo. Ko se je zdelo, da pri kolesih ni mogoče izumiti ničesar več, da se je kolo kot prevozno sredstvo uveljavilo in formiralo v svoji končni obliki, ti dva Nemca izumita bencinski motor. Puh ni hotel zaostajati niti minute. Leta 1903 je že patentiral napravo za nastavljanje vžiga pri eksplozivnih motorjih. Sledi patent za segrevanje mazalnega olja, nato izum regulacijskega ventila pri motorjih na notranje izgorevanje in slednjič je patentiral še zamisel o štirivalnem eksplozijskem motorju z dvema paroma zrcalno-simetrično se gibajočih batov, kar je pomenilo, da je izumil prednika vseh današnjih bokserskih motorjev. Moped, motor, avtomobil, ne, to še marsikaj nosi puhovo znamko, ne, pa še tudi danes delajo to, ne, terence, obavezno, ne. Mi smo bili lansko leto gor v Magni, smo lahko šli na testno vožnjo s temi vojaškimi vozili, ne. Gre 4 metre pod vodo, ko ladja. Nimaš to kaj, ne. Ker marsikdo pride sem, pa se to skoraj prepirajo, ne, da je on pač avstrijc, ne, ampak ni, ne. Koliko jim dokažeš, pa film spustiš, pa domačijo pokažeš, pa eno in drugo, ne. In čisto na koncu še cinično naključje. Človek, ki je svojimi izumi konju dokončno oduzel več tisočletni privilegij edinega prevoznega sredstva, je te živali neizmerno ljubil. Ni zamudil nobene razstave, nobene pomembnejše dirke in doma je celo vodil hlev s plemenitimi žrebci. Dne 19. julija 1914 je na zagrebškem hipodromu Janeza Puha, kmečkega sina iz Juršincev, v vlogi enega najmogočnejših evropskih tovarnarjev zadela srčna kap. Pokopali so ga čez nekaj dni v Gracu. Vse prihaja. Cele Evrope. Nemci, Francozi, Italijani, Hrvati, Avstrijci, tako ali tako, ne. Rusi so bili tu lansko leto 40 teh oldtimerjev vojaških, ne, teh motorjev z podpolno opremo vojaško gor, ne, tak da res obiska je kar vredno, ne. Stari, mladi, šole. Najprej, recimo, ko pride ena skupina, jih pozdravimo, pol jih damo tja v dvorano, ki so motorje, jim zavrtimo film. Po ogledu filma se da vse pogovoriti, če kaj še zanima, ne. Pol pa gremo v naslednje prostore, najprej pisarno tam, če se kakšne spomine, kdo vzame, pol tu kolesa, nazadno bivalni prostor. Spodaj je pa društveni prostor, velika klet z sanitarijami, ne, tako da vse obdelamo, ne. Za Puhovo dediščino v Sloveniji danes skrbi društvo, ki se imenuje Društvo rojaka Janeza Puha Juršinci. Izjemno aktivno društvo je to, ki ne skrbi le za muzej, temveč široko dokumentira, ohranja in širi ne le Puhovo zapuščnino, temveč oživlja celotno tehnično dediščino teh krajev. Ja, društvo je, recimo, mi imamo zadnjo soboto v juniju na njegov rojstni dan, ne, imamo reli. Član je lahko vsak, ne. Tudi z najnovejšim avtomobilom ali motorjem, ne? Ampak zaželeni so bolj starodobniki. Ne? Če smo že začeli z vrtečim kolesom zgodovine, prihod Magne, vsaj historične, če že ne pravne naslednice Puhovih tovarn v predmestje Maribora, kakorkoli je že vzdignilo mnogo prahu, pomeni tudi simbolno vrnitev Janeza Puha domov.